Nimam prezentacije, žal, mogoče bi bila vendarle potrebna, ampak lenoba je prevladala. Žal. Tako da jaz imam neko besedo, uporabljam nihilologija, ki je, mislim, da pač zasluži neko razlago, saj v tem referatu pač namreč zanima me, različne modalitete izrekanja niča, se pravi, gre za govor o niču, ne, in posledično temu o nihilizmu, ne. Jaz se opravičujem, da se zdaj vračamo nazaj na definiranje tega pojma nihilizma, ampak jaz mislim, da je to potrebno, kolikor imamo v vidu tudi ne samo pač zgodovino zahodnega mišljenja, ampak tudi literature, ker s tem se jaz prvenstveno ukvarjam, se pravi z literarno zgodovino, in me zanima sedimentiranje izrekanja niča v zahodnem pesništvu, literaturi in pesništvu, ki je na nek način enako pomembno, a ne, tako kot mišljenje. In pravzaprav jaz nekako shematično to bom zelo skušal na hitro predstaviti, 3 različne kategorije niča in s tem pravzaprav 3 pojme nihilizma, če tako lahko rečemo, v zahodni kulturi, ki na nek način lahko rečemo, soobstajajo danes. Skratka, za mene nihilizem kot tak ne morem govoriti v ednini, ker zaradi pač tega, kar bom skušal predstaviti. Se pravi, že v antiki, že imamo besedo, imamo besedo za nebivajoče, to meon, ali nebit, to meinaj, ki se pojavi že pri Parmenidu. Parmenid, če zelo preprosto povemo, on se odreče tej možnosti, da bi nič bil, obstajal, zato imamo to, latico bitje, niča ni. Pravzaprav v klasični, antični filozofiji vidimo neko nezmožnost mišljenja ne biti in niča. Ampak vendarle se veliko raziskovalcev, ko sem prebiral neke članke, se strinja, da pravzaprav obstaja nek novum pri Plotinu. Plotin je verjetno prvi mislec, ki temu izrazu meon, nebivajoče, da neko resno filozofsko pač kategoričnost. On, kot vemo, pač Plotin je mislec povezan s tem mističnim vzponom do enega, se pravi Tohen, on imenuje eno ali ono samo, za katerega pravi, nekje, mislim, da je to v 6. Eneadi, je nek tak stavek, malo ekstatičen, Plotinov reče thauma ho meon estin. Se pravi, čudovito je, ali pa čudežno je, da je to ono, to vrhovno počelo, ki je nad vsem, ki je neizrekljivo, ne biva. Je nebivajoče, tako rekoč. Je nič. Čeprav bi mogel verjetno tukaj Meden recimo uporabiti, ampak to so pač v tem smislu lahko govorimo o nekih sinonimih. Plotin s tem, ko prvo počelo označi za nebivajoče, odpre to široko pot krščanski, potem tradicije teologiji, ki jo poznamo predvsem kot negativno teologijo, kot mistično teologijo in doseže recimo svoj vrhunec pri Majstru Eckartu, ki pravzaprav kategorično reče Gott ist nicht. Se pravi, Bog je nič. S tem, da je treba pač jasno ves čas ima v mislih Boga, v njegovi dimenziji, skriti dimenziji Gottheit. Se pravi, to ni čisti nič. To ni zanikanje biti, kot golo logiško zanikanje biti, kakor bi lahko pač to še izvajali iz klasične, pač iz filozofije klasične antike, ampak je pravzaprav ima nič, ki je zasnovan z neko pozitiviteto. In to je ta pravzaprav diskurs, ki traja vse do konca baroka, 17. stoletja, kjer imamo recimo znamenitega baročnega mističnega pesnika Angela Silesija, ki je bil tudi preveden v slovenščino, in on ima polno teh epigramov,
ki se igrajo s tem pojmom niča, tega pozitivnega niča in recimo Gott ist ein lauter nichts, Bog je čisti nič. In seveda to je ena izmed teh možnih izrekanj niča, ki se potem seveda konča nekako, postane nek resen, tudi družbeni, vplivan ali pa viden diskurs z razsvetljenstvom. Tukaj recimo je ključno vlogo odigral Leibniz, ki mu je šla mistika na živce, se pravi, kot on sicer že v svoji teodiceji referira na kvietiste, To je bila pač neka, rekel, nesrečna epizoda s tem Molinosom, ki so ga zaprli, potem tudi eksekutirali, kot da je pač bil nek eksces, pač on je bil nek duhovni vodja nekim ženskam, obsojen je bil, skratka, itd. In skratka, mistika pride na slab glas kot neka totalna subjektivizacija vere. Se pravi, nekaj, kar je podvrženo nekemu zasebnemu neki zasebni izkušnji. Zato je pravzaprav večkrat se referira to, da je prav njegov sistem, njegov racionalen sistem, njegova teorecija antidotum za, se pravi, zdravilo za take ekscese. Torej, če se vrnemo nazaj, krščanstvo ima še nek drug pojem niča, ki ga antika ne pozna. To je pojem kreacio ex nihilo. Se pravi, stvarjenje iz niča. V antičnem obzorju je to nekaj nemislivega. Lahko reče, pravzaprav lahko s to krilatico ex nihilo nihil fit, iz nič ni nič, pravzaprav dobro formuliramo malo po domače lahko to obzorje. Zdaj ta mišljenje, kreacijo z nihilo postane pač tematika visoke scholastične misli v srednjem veku. Recimo imamo Tomaža Akvinskega, ki sicer priznava, da je lahko nič neka potencialnost, vendar dejansko pravzaprav ne more obstajati. Še celo kakšen nominalist, kasneje recimo William iz Ockhama, zastopa to mnenje, ki pravi creatura non potest annihilare. To, kar je ustvarjeno bitje, ni mogoče izničiti. To, kar je Bog ustvaril iz niča, ne more nikdar več postati nič. Vemo, ker obstaja svetologija, obstaja pač končna destinacija, zlasti, če tukaj govorimo seveda o ljudeh, ali usoda posamezne duše po smrti. Zanimivo je pa pravzaprav, da je tudi sam Occam vendarle koncipiral pojem niča, ki ga pa delegira na ravni forme. In s tem pravzaprav odpre neko pot k subjektivizaciji in veliko raziskovalcev recimo tukaj opozarja, da pravzaprav nominalisti, to je zelo poznana teza, da nominalisti pravzaprav so tisti, ki na široko odprejo vrata novoveškemu paradigmi, pravzaprav subjektivizacije. Tako lahko pravzaprav tudi razne razprave, ki so jih nominalisti sprožali, ki so na kozmoteološkega značaja, to pomeni razna razpravljanja o koncu sveta, skratka, vendarle ta svet, ki je bil ustvarjen iz niča, svet kot celota bo na koncu izničen. Se pravi, bo prišel. In zdaj, kako misliti ta nič? Kako misliti ta nič? To je sprožalo nove debate in recimo simptomatično se to vidi pri Baconu, ki je odmeva ta Francisu Baconu, ta nominalistična tradicija, ki pravzaprav vprašanje o niču pri njemu je pravzaprav vprašanje o ohranitvi materije. In s tem seveda vprašanje, to je pač tukaj smo na začetku naravoslovnih znanosti, fizike, in ki je pravzaprav to, kar definira pravzaprav sodobno, moderno obzorje tega, kakšna je modaliteta niča, ko se vprašujemo v čisto kozmološkem obzorju.
Druga posledica je recimo je nič, oziroma izničenje, ta dva izraza sta vedno povezana, ne? Nihil, anihilacijo, ki nastane to v srednjem veku, ne? Pač izničenje, nič in izničenje, to sta zelo korelativna pojma. Vidimo recimo tudi pri Hobbesu, ki pač je začetnik pač moderne filozofije političnega, družbenega, ne? Njegov pravzaprav pogled na družbo, da je naravno stanje, ne? Vojna vseh proti vseh, človek je človeku Bog, ne? Bellum omnium contra omnes, pravzaprav, da je izvorno stanje, da nam kot družbenim bitjem grozi vzajemno izničenje. Človek, če bi se vzpostavilo naravno stanje, se mora nujno izničiti. Drugega izničimo, pobijemo, ne? Zato je potreben leviatan, potreba je absolutistična država, ne? Ki to pač, da je rekel, pač kontrolira, da do tega ne pride. Tudi to je pač ta pojem družbenega niča, ne? Je posledica te nominalistične pravzaprav tradicije. No in tako pridemo, jaz ne bi se niti spuščal v več podrobnosti, ampak zanimivo je, da je sam termin nihilizmus, ne, nastal v koncu 19. stoletja, izumil tako rekoč naj bi ga Jacobi, ne, znan filozof, ki je polemiziral proti Fichteju in je v Fichtejevi filozofiji subjektivitete videl to, čemer sam pravi nihilizmus, se pravi, da v tej skrajni, da rečemo, subjektivistični filozofiji, kakor je on videl, interpretiral, je pravzaprav grozi v zadnji pač ta čisti nič, ne. In pravzaprav ta termin nihilizma, ki ga Jacobi lansira, ne, do danes postane ta, bi rekel, zelo banalen, vulgaren, celo lahko malo heideggerijansko rečeno, vulgaren pojem nihilizma kot čiste negacije oziroma absolutiziranje negacije, ne. In zato hitro postane krilatica in zmerljivka, ne, kot kliše, ne. Nihilisti so potem ateisti, fatalisti, egoisti, hedonisti in tako naprej. Zanimivo, skoraj istočasno, ampak sigurno pod vplivom Jacobija, Jean Paul, veliki estet, pač filozof, estetik in sjajen pisec, ne, skuje termin poetische nihilizmus, ne, v Vorschule der Ästhetik 1804, kjer govori o novi poeziji, ne, romantiki seveda, da pravzaprav teži, da je njeno bistvo nihilizem, ne. Zato imate še danes recimo, mislim, zlasti nemška literarna veda je pogosto govorila o nihilizmu, ne, v zvezi z romantiko in pač do danes pač še kdo najdete kakšno knjigo, pregled nihilizma recimo v književnosti od romantike do modernizma. Zdaj, če pogledamo samo poetično produkcijo, a ne, gotovo imamo recimo neko gradivo, ne, ki bi ga lahko potrdilo naše tako branje, da gre za nihilizem v tem vulgarnem smislu čiste negacije, ne, in potem nek skrajni grobi v resnici, kjer se razkriva ta skrajni grobi materializem. To recimo najdemo tudi pri Hölderlinu, ne, seveda v kontekstu tega literarnega dela, ne, ki pravi na nekem točki: Wenn ich hinsehe im Leben, was ist das letzte von allen? Nichts. Wenn ich aufstiege im Geiste, was ist das höchste von allem? Nichts. Ne? Če se vzpnem v duhu, kaj je najvišje v vsem? Nič. Ne? Isto bi lahko najdeli pri Novalisu, ne? In potem gremo pri Leopardiju. Leopardi je bil znan recimo kot velik nihilist. In tako dalje. In seveda pridemo tukaj do verjetno kronskega primera tega poetičnega nihilizma, če si zdaj sposojamo to besedo od Jean Paula, in to je Mallarmé. A ne? Najbolj znan citat, ki ga boste slišali od Mallarméja, ko omenja nič, ne, je seveda ta znameniti sonet na X, ne, kjer rima to besedo, to imamo prevedeno tudi v slovenščini pri Borislavu Novaku, lahko poiščete, ne. V drugi kvartini tega soneta bomo najdli v oklepaju, zanimivo, kot urivu, imamo ta sloviti vers:
car le maître est à l'épuiser de pleurs au Styx, avec un seul objet dans le néon sonore. Skratka, dobesedi prevod bil, kajti mojster je šel črpat solze iz Styxa z edinim objektom, s katerim se nič je tukaj z veliko, ne? Le néon sonore, se nič sam časti. To bi mogel zdaj seveda napisati zdaj na filozofski fakulteti, hvala, imamo še ta table, ker danes se postaja vse virtualno, ne, fajn je, kaj je tudi zapisati, ne, ampak jaz to zelo rad počnem, ne, da čečkam po tabli še. Skratka, napiše se neant s honor, honore, ne, se časti. Ampak, ne, tukaj je ta homofonija skrita, genialna, na katero je opozoril Riffater, to je znana, ne, pač literarni teoretik, v svoji vplivni knjigi Semiotics of Poetry 78 pravi, ne, pravzaprav, ko rečemo neant sonor, imamo homonim z neant sonor, kar sonor, ne, to pa je zveneči nič. Ne. Se pravi, ko izgovorimo ta sintagmo le neant s honor, če zdaj malo, ne, v bistvu izgovorimo zveneči nič. To je ta nič, ki ima pri njemu funkcijo odsotnosti, žalosti, je vendarle ima neko pozitivnost na vse zadnje. Zveni, je glasba, je zvok. Ne? In to je v bistvu bi lahko rekel po tej teoriji višek tega estetičkega ali pa estetskega ali pa poetičnega nihilizma, ki pravzaprav, kot vidimo v poeziji, ne, in to bi potem to zgodbo lahko poznali, pravzaprav izstopa iz te čiste funkcije tega vulgarnega nihilizma kot čiste negacije, ne, ki je na vse zadnje, se pravi, je nek estetski nič, ne, ki ga lahko v končni instanci, to da s katere pozicije, reduciramo na nek skrajni subjektivizem, materializem, skratka, tam, kjer nič ni. Tretja postaja, ne, ki se mi zdi, da je najbolj ključna, je seveda Heidegger. S Heideggerom, pravzaprav z njegovim mišljenjem biti in niča, ne, kot nič kot encuk, kot odtek, odgoditev, ki je lahko, ki pač tukaj težko je to parafrazirati Heideggerov misel, ne, ki je tisto pravzaprav, če zelo poenostavim, spet nič, ki ima neko pozitivnost, ne, ki bi mu jaz rekel postmetafizični nič. Ne. In zanimivo je, da s Heideggerovo, ne, preko Heideggera vzvratno lahko vidimo v celi romantični tej tradiciji, ne, to neko pozitivnost. Seveda, to je lahko zainteresirano branje, heideggerijansko branje poezije ali kako drugače, ampak vendarle Heidegger, ne, prvič, mislim, da je to pač nek paradigmatski prelom, ponuja misliti nek pozitivni nič, ki pa ni isti kot pozitivni nič mistične teologije. Negativne teologije, katere korini grejo nazaj k Plotinu. In zanimivo je, da Heidegger pravzaprav je najdel veliko govornikov z vzhodnoazijskimi filozofijami. Ne. In tudi moje mišljenje, jaz sem pač svoj čas veliko prebiral Heideggera, je, da je pravzaprav nek Chuang-Tzu, Wu ali pa Dao nasploh bolj soroden recimo Heideggerovemu mišljenju, kot pa recimo Plotinov meon, ne, Tohen kot meon. In da je pravzaprav, čeprav lahko vidimo tudi neke sorodnosti, ne, z krščansko mistiko pri Heideggerju, v bistvu ta podobnost verjetno v skrajni interpretaciji, ker se veže vendarle na osebnega Boga, da smemo pozabiti, ne, ker medtem kot vzhodne religije, vzhodne filozofije pravzaprav nimajo tega. Ne. Tukaj se pač, to sem hotel pokazati, ne, te tri pravzaprav koncepte nihilizma, ki pa zaprav danes obstajajo. Ne, in na nek način bi lahko govorili o pluralizmu ontologij. Ne.
ker danes živimo v pluralistični družbi, neizogibno, ne? Jasno je, da vsaka antologija hoče biti, ima željo biti totalna in absorbira v svoji interpretaciji, absorbira druge antologije in jih splošči, da bi ohranila svoj smisel, ne? Svojo totaliteto smisla. To je povsem legitimno, ne? Povsem legitimno, ampak jaz mislim, da danes je treba imeti to občutljivost, ne? Treba vedeti, da živimo v radikalno pluralni družbi, ki je, ne vem, mogoče 50 let nazaj še ni bilo. Ali pa nismo imeli tega občutka, ne? Tako da jaz sicer zdaj nimam časa, da bi pokazal še to fenomenologijo, kako se na to cepi zdaj ta fenomenologija notranjega prostora. To je nek koncept, ki prihaja iz francoskega nedavno preminulega filozofa Jean-Louisa Chrétiena, ne? Ki skuša misliti, sam je tudi velik mislec literature in poezije, pravzaprav s tem vidim kot nek korektiv tradicionalnemu pojmu izkustva, erfahrung, experiencija, ne? Zaradi tega, ker on hoče misliti pravzaprav specializacijo, ne? Kako se pravzaprav notranji prostor je pravzaprav vedno več čas v gibanju, dilatacije in kontrakcije, ki pravzaprav odpira to uprostoranje, pravzaprav, ne, treba misliti fenomenološko v neko sopripadnosti človeka in sveta, onkraj nekih pavšalnih filozofij subjektivitete in je verjetno tukaj pravzaprav en potencial, verjetno tudi za preučevanje literature, pesništva, ne, skratka, ker to, kar mogoče danes manjka, to govorim jaz, pa zdaj kot zainteresiran pač svojim, ali obremenjen svojim področjem literarne vede in tako, to, kar pač danes nekako manjka, je neka avtentična fenomenologija literature. In jaz mislim, da recimo moja intuicija je taka, da v francoski fenomenologiji je ogromno nekih nastavkov, ne, ki bi lahko ponudili možnost tega razmisleka. Jaz upam, da bom to razvil kasneje v tem pisanem besedilu, ne, tako da jaz ne bi zdaj več tukaj kradel časa za tako pričakovano pavzo, ne, za kakšno kavo, če bo kakšen brioš, super, ne, tako da dam kar tebi besedo, da zaključiš. Hvala lepa doktorju Širci za strnjeno predavanje. Zelo veliko vročih in težkih vprašanj, tako v vašem predavanju, kot v vseh ostalih predavanjih, ampak z njimi in s komentarji bomo počakali.